Cokli so preprosto obuvalo narejeno iz lesa. Nekaterim različicam je dodano tudi usnje, a izvorne različice so bile v celoti lesene. Izvor na evropskem ozemlju ni povsem znan, uporabljali pa so jih že dramski igralci v antični Grči in rimski vojaki. Najstarejši še ohranjen cokel so našli v Amsterdamu, na Nizozemskem, kjer so v tem času tudi najbolj značilni. Mojstri so za ročno izdelavo para cokel potrebovali vsaj 2 uri, danes pa glavnino dela opravi stroj v le nekaj minutah. Grob lesen kos najprej vstavijo v stroj, ki ga oblikuje v čevlju podobno obliko. V naslednjem koraku stroj izdolbe notranjost in v tej fazi odstrani še leseni čepek na vrhu, ki je služil za lažji oprijem. Ko je groba obdelava končana, sledi sušenje na vetru, ki traja 3 do 4 tedne. Po sušenju sledi še fina obdelava z brusnim papirjem. Les mora biti zelo svež in vlažen. To pomeni, da mora vsebovati vsaj 60% vode. Cokle so v preteklosti uporabljali za delo na polju, v tovarnah in tudi v rudnikih. Uporabljali so jih gasilci in celo plesalci. Namenjeni so bili za zunanjo uporabo, saj so bili vodoodporni, ter tudi odlična zaščita pred udarci. V 70-ih letih prejšnjega stoletja so na Švedskem postali popularni kot modni dodatek tako za ženske kot tudi za moške. Med seboj so ločili različne vrste cokel, kot na primer delovne, poročne in nedeljske. Najdemo jih v vseh regijah in tudi v zelo nenavadnih oblikah. Tudi pri nas cokli niso šli še čisto v pozabo. In jaz sem zelo vesela, da me je fant danes poslušal in si nadel gvantno obleko in ta lepe čeveljce. Tako, jaz bom odcokljal.